Drage Trboveljčanke, dragi Trboveljčani, dragi Trbovlje, bliža se čas praznikov. Zato je tudi v mojem imenu, v imenu vseh zaposlenih na občini Trbovlje, vam želim sreče, uspeha, dobre volje, veliko novih načrtov, veliko izpolnjenih sanj v tem novem letu. Leto 24 bo kar prelomno v marsikaterem oziru. Čaka nas veliko nalog, ki jih moramo izpolniti. Ampak zmogli jih bomo samo skupaj. Torej še enkrat, srečno, skupaj do zvest. Mi to zmoremo.